Ole, živo, tlele vam kažem, zdaj smart dust v zraku. Gre za transhumanizem in varna meja je na 600 metrov. V dolini je vse smart dust, v povezavi s 5G omrežjem se da narediti ljudi zombije. In s to tudi delajo transhumanizem. Tako da bežte v hribe, če nočete postati zombi. Ajde, živijo. Zombi apokalipsa. Smart dust pa 5G omrežje. Bežte v hribe na 600 metrov. Na 700.